Moje ime je Josip Klasić, delam kod vodja prodaja v podjetju Inautic. Zahvaljujem vam se za obisk, čeprav trenutno gre le za virtualen svet. Mi iz podjetja Inautic smo si zadali teško nalogo. Želimo vas prepričati, da spremenite vašega dobavitelja profila. Ne samo prepričati, ampak predvsem zagotoviti podporo in navdušiti. Na trgu smo prisotni že več kot 60 let, zato dobro vemo, da sprememba dobavitelja ni precej enostavna. To je dolgotrajen postopek, ki zahteva množico novih procesov. Zavedamo se tudi dejstva, da je zato potreben podjetniški pogum in da pred takim korakom potrebujete popolno gotovost, da bo vaše podjetje iz te spremembe profitiralo. Zakaj si vam upam predlagati prehod na Inautic? Verjamem, da boste od nas dobili dokazani know-how, ki vam bo prinesel nove stranke in s tem večje možnosti za ustvarjanje prometa. Mi iz podjetja Inautic smo hitri, fleksibilni in vedno na voljo. Imamo izkušeno ekipo, ki se lahko posamično posveča vsem vašim potrebam, tako v proizvodnji kot v logistiki ali v prodaji. Številne podrobnosti, zaradi katerih je ta ponudba izredno zanimiva, se lahko najbolje dorazložijo v osebnem razgovoru. Dajte nam priložnost, da vam predstavimo naše prednosti. Na takšen način bomo našo Mission Impossible skupaj pripeljali do uspeha.